V tem bloku v le 35 kvadratnih metrov velikem stanovanju živi August Kikl. Januarja je za ogrevanje plačal 124 evrov, februarja ga je pričakala še bistveno višja položnica. Februarja žal je bil pa račun dosti višji in to 209 evrov, pa še nekaj centov čez. Prejšnji teden so si stanovanje ogledali predstavniki podjetja Proen, ki je namestilo delilnike stroškov ogrevanja. Korekcijski faktorji so pravilno nastavljeni, napak na delilnikih niso ugotovili. Zmontirani so v skladu s pravili Siemensa, tudi sprogramirani, ampak smo vseeno jih pač odmontirali, namontirali nove in bomo zdaj poslali te na analizo in naj na podjetje pove, ali je kaj z delilniki narobe, da toliko kažejo. Ribič je za višje februarske položnice okrivil podjetje Staninvest, ki upravlja skoraj 30 let staro kotlovnico in izdaja račune. Pri izračunavanju segrevanja vode tako Ribič naj bi bil Staninvest naredil napako. Bi mogli tisti znesek 5500 evrov, ko so ga zaračunali tej hiši, ga ne bi smeli, bi ga mogli drugim hišam zaračunati. Ne? Zdaj so ga pa pač kar zraven še 2000 evrov več razporedili med vse hiše. Februarja smo imeli okrog 178 evrov samo za ogrevanje. Nimamo za kruh, čujte, plačujemo, tu so ne naredili to, kar ne kradijo s tem. Pa to je nesramno, kaj se dela z nami. V Staninvestu odgovora nismo dobili. Pri upravljavcu bloka v Prastanu pa so nam v pisnem sporočilu zatrdili, da so letos še pred kurilno sezono prenovili fasado in uredili toplotno izolacijo. Stanovalci naj bi letos v povprečju za ogrevanje odšteli kar 41% oziroma 22 000 evrov manj kot v enakem obdobju lani.